Ja, pozdravljeni še v mojem imenu. Torej sem Urška Krivograd in bom vodila ta prvi panel. In sicer na odnos med oblikovanjem in rokodelstvom bomo najprej pogledali strani oblikovalcev. Tako da za začetek si bomo pogledali izhodišče, ki sta ga za nas naprej posnela Katarina Mišer in Tomas Traxler iz Mišer Traxler studija iz Dunaja, v katerem predstavljata torej svoje projekte, kjer sta sodelovala uspešno z rokodelci, zakaj to počneta in v čem torej vidita prednosti takšnega sodelovanja. Eden izmed projektov, ki ga omenjata, njun zadnji ali eden zadnjih, je tudi Ratio in sicer ravno tak je nastal v okviru platforme Made In in je na ogled tudi zgore v Muzeju za arhitekturo in oblikovanje še do 20. septembra. Nastal pa je v sodelovanju z lokalnim kamnoseštvom Bienal Grina. Tako da po končanem videu bom povabila vse oblikovalce iz tega panela, da se mi tudi pridružite tukaj in nadaljujemo kar s kratkimi predstavitvami. Hello, I'm Katarina. Hi, and I'm Thomas, and together we have the design studio called Mischa Traxler, which is based in Vienna in Austria. Yeah, it's a real pity that we cannot be with you in person, but we put together a small presentation where we would like to share our perspectives on crafts, our thoughts on crafts, our topics we find interesting, based on projects actually we developed already over the last years. And one of the projects we briefly mention is the Gradient Mashrabiya. It's a project where Carvine Gallery from Beirut teamed us up with a craftsman who is specialized in the craft of Mashrabiya. These are the window screens, which are very common in the Middle East. And they're actually all made out of wood. And what was interesting, I mean, for us is also that we developed the project without even being there in person, but everything kind of via digital and dialogue via the gallery or with the craftsman. But that's why we actually think it kind of... we have kept our naive view on the crafts and what's possible and what not. But so we looked at all the kind of techniques and we wanted to introduce actually all the single production steps of the Mashrabiya into one object. So we looked at the production things and we wanted to basically visualize how it's made. And in the end, it became a console table, which shows on the one end actually the rectangular or the squared pieces of wood, and then when they get lathed and then they get more and more detailed and therefore also more and more fragile, but to keep the stability it needed to become a three-dimensional structure. And so here you see some snapshots of the workshop when they're building it together. And here's the first presentation, and all the single elements, which are actually more than 700 on the wall, they are all kind of included, and together they make this one console table. And what was nice, very nice, because there we also met the first time the craftsman, and during the process it was sometimes a bit difficult, but afterwards he was super proud that he managed to make this kind of three-dimensional Mashrabiya, and we were very happy that no one ever gave up and kind of continued until the end. Another project where we worked with crafts was Day by Day Rug. It was it's a series of unique rug pieces for Nodus rugs. And it all started basically with a dialogue with the owner of Nodus. And he showed us some hand-knotted rugs from Nepal. And at one point we asked, actually, how long does it take to make such rug? And he said, this one takes 3 months, this one half a year, and we have one that even takes a year. And we're like, oh my. And we wondered if people actually know how much work, how much labor, how much hours go into such a piece. And at one point we decided, okay, let's make that the focus of our project. And so we decided to design a rug that basically shows the information in the object of how long it takes to make it. And our first initial sketch was probably not the best, but anyway, it revealed the concept. It basically was, we would ask workers
to not, and somehow each day of the work would be implemented in the pattern of the object. And of course, we didn't want just a striped rug, so we dig deeper, and we finally came up with a concept that involved a cell structure pattern. And the cell structure pattern is always made in one grid color. And every day they somehow fill in the grid with two shades of a color. And after a week, they repeat. And by that, you basically get several lines within the rug, each representing the day of work. And so if you have the final rug at home, you can sit there, and at one point you can actually count how many stripes there are. And then you know, for example, that this rug took like 28 days of work. And of course, this basically just focuses on the work they have spent on knitting and knotting the little knots, and not the time before to prepare the loom, or the time after to actually clean and wash the rug. Anyway, so the pattern involves a grid structure on top and the days beyond. And of course, the work by each worker has an influence on the final pattern. So of course, each rug is a unique piece, since if somebody is sick or has to come in another day or actually has to work stop sooner because of a reason, it all is implemented in the rug. So each piece really becomes an own individual piece. Here you see actually two people knotting the bigger version of the rug. And normally each piece is finished with a small leather label, and the leather label states who made the piece, and when they started and when they finished. And of course, the dates somehow correspond to the working days they spent on the loom. So far, this project was really much about how design can help to appreciate labor and how the design can actually tell these stories. And when we finally presented the first rugs, we actually got a question from one person, and it was like, do you think they have to work faster now? And in fact, we know now they don't have to, but at that point it was interesting because of course we started questioning ourselves, but in the end it didn't matter if it would be a normal pattern or our pattern, because in the end you can always ask the question, do they have to work faster now? So it was really proving us that if you actually put it onto the object, it becomes an agenda to be discussed. And this is an interesting aspect for us. And that's one thing we wanted to bring into the new project, into the Ratio project. And it all started, like, that's the Ratio collection, which you can see in the museum upstairs. And it all started with this idea that we actually wanted to make data tangible. Because when we finally picked stonemason as the craft that we would like to work with, we actually started to look deeper into the stone business and where stones are used. And at one point, we had a very nice meeting at the Geological Institute with Miloš Pavic from the Institute, and he gave us a small introduction to stone and geology, and he shared like a private lecture. It was a private lecture, some sort of, and he shared really a lot of passion, what he could interpret and see in stones, which we probably didn't beforehand, but then it was an eye-opener to us, and all these thoughts that then went through our minds later on, we put into the books that are in the exhibition. And the books are several kinds, and one is, for example, Nothing is Ever Lost, because if you look at the Earth mass, in fact, it's nearly always constant. And that's interesting, because when you look at it, it's basically nature, or later on human effects that constantly relocate mass, but it all stays the same amount on the planet. And at the same time, you can look at cutlery or stone. And if you look at it closely and you regard it as a non-alive matter, you have to realize they are equally old, because in fact, everything that is non-organic is as old as the earth. And in that sense, actually nothing ever gets lost. It just gets permanently transformed. And that's a very interesting fact, because for example, even the screws on the image, at one point they were stone. And if you look around us, plates, construction sites, buildings, villages, and even our electronics, if you look closely, all the components at one point, a lot of them, not all, but many of them, they used to be a stone. And
So we had to realize everything that we cannot grow, we actually have to mine. And then if you look at mines, they are not so small. Basically, we really have an effect on the planet since more than 4,000 years. We dig holes and we dig bigger holes because in recent times, we just developed better and bigger tools. In the beginning, we used our hands, then we had some hammers, and nowadays we have huge machinery. And by that, we can use just way more material. And when it was a few kilos a few centuries back, nowadays we talk about a few thousand tons a day just per one mine. So it really shows and proves that by the materials we have at home, we use all around us, we just really transform landscapes and we just transform our planet. And all these tiny thoughts, of course, they couldn't fit into one project. But for us, it was important to show this relationship of raw material and final metal in one project. And we decided for metal because we found it interesting, because it's a bit like disconnected from stones in a way, because if you look at metal, you don't automatically think of a stone itself. And so we looked at like all this kind of data where how much metal actually you get out of the ore, which varies, of course, depending on the metal. And then these objects are actually kind of this kind of three-dimensional diagrams of this data. So you see how much ore you have to get a certain amount of aluminium or copper or steel or zinc in this case. And these are actually kind of the data we received from the Geological Institute based on the ores we used for the project, depending on where they were collected. And so we got like all this, the map from Slovenia where certain mines are and were, and then we went there to kind of collect the different stones to process them further. And in a way, actually, all this data we got were then in the end defining the design and the look of the final object. So we decided for one basic foot, which was kind of this stone element or the ore element, and the thickness of the metal is always 3 millimeters. And then by calculating actually with the weight of the stone and the percentage, you get a resulting metal and you can calculate how big it is, and then we designed the pieces according to it. So for example, for the zinc, you have like this big stone piece and the metal was just enough to have kind of the small hook. While for the copper, it was already a bit bigger, that it gets like kind of a slight extension. For aluminium, we got actually quite a lot out of, or you would get quite a lot out of this ore that you could basically make a bench. And for the iron, we decided to use a highly polished stainless steel to make a mirror in combination with the metal foot. And then we also... Stone foot. And then we also went for brass because we found it interesting, kind of this mix and match that you then create out of copper and zinc, you create brass, and then you have another ratio again. But of course, this whole project was actually just possible to propose because we worked in this case with Beno, and when we met him the first time, we already realized that he was really passionate, not just about the work, but also about kind of surrounding the sourcing of the stones, where they're coming from. It's kind of openness as well, just to experiment. And willing to go through a lot of hassles. Yeah, this is maybe, but maybe he can, we will talk about it more in detail. But so it was really a project in the end from the stone to the object. And by stone, it was also that we went, he joined us to all the visits of the mines. We went partly together to search for stones in the locations. Then he went there, took them out of basically the ground and started to work in it, creating all the beautifully crafted objects around it. And so it was a very nice dialogue and a very nice process. And so what was for us important for this project was actually to use the craftsmanship to reveal aspects of material culture. And this is also
possible because it was also made in this setting, which gave us and also I think Beno this freedom to explore the materials and to look at it from a different point of view. Okay, so thank you very much. And have a nice discussion round and a very good afternoon. Okay, bye. Super izhodišče za naslednjo debato. Predlagam, da vsa komentarje, mnenja prihranite za konec in da kar nadaljujemo s kratkimi predstavitvami oblikovalcev. Mogoče Tjaša, bomo začeli kar s tabo, Tjaša Bacon, iz skupine Olup, s katero ste 2003 z Jasmino Ferček in Katjo Burger torej začele z oblikovanjem, produktnim oblikovanjem, oblikovanjem prostora in pa tudi z nekim usposabljanjem in povezovanjem oblikovanja v bistvu z družbeno angažiranimi projekti. Pa ti kar predajam besedo, da mogoče ti poveš več. Okay, ja, najprej hvala za povabilo. Jaz sem Tjaša Bavcon in kot je že Urška rekla, sodelujem z Katjo in Jasminko v skupini Olup. Ko govorimo o oblikovanju ali pa o rokodelstvu, velikokrat govorimo o nekih končnih izdelkih ali pa storitvah. Nas v Olupu predvsem zanima sam proces oblikovanja, ki je voden, kjer se zgodijo nova znanja, učenja in tudi sodelovanja. In to nam služi pravzaprav kot orodje za izboljšanje kvalitete bivanja tako posameznika kot skupnosti. Zato sem tudi to prezentacijo usmerila predvsem v 4 projekte, tako na kratko jih bom malo opisala, kjer smo imeli priložnost raziskovati participativne prakse. To je bilo leta 2014, to je bil eden prvih projektov, ki smo skupaj raziskovali z rokodelci iz Ribnice v okviru Bienala 50. Sodelovali od 12 zelo specifičnih rokodelcev z zelo tradicionalnimi znanji in ko smo ugotovili, da pravzaprav ni nobenega sodelovanja med njimi, je bila naša želja ta, da jih nekako spodbudimo in preko pogovorov pa tudi vodenega oblikovalskega procesa jih povežemo v dvojice, kjer pravzaprav dva rokodelca izdelata samo en izdelek. Ne? Tako je nastala ena serija izdelkov, nas je pa predvsem zanimala to sožitje in sodelovanje njih tudi v nadaljevanju in tudi so se zgodila določena sodelovanja pač tudi v prihodnosti. Ta način delovanja nas je zelo zanimal, zato smo tudi v Ljubljani, centru Ljubljane, vsako leto pripravimo participativno izobraževalne delavnice, kjer povabimo zainteresirano javnost, da se nam pridruži v raziskovanju sploh skozi tekstilni medij, pa tudi druge medije, njihovo osebno kreativnost, samo izražanje. To so akcije, ki se zgodijo v 4 urah, torej ta proces, oblikovalski proces je zelo hiter. Na začetku se srečajo z takimi skupinskimi dialogi, igrami, gibalnimi pa tudi kontemplativnimi vajami, da se sploh procesu lahko odprejo in potem v drugi fazi raziskujejo skozi materiale, eksperimentirajo. Ob zaključku vseh teh srečanj se izkaže to, da pravzaprav vsak, tudi odrasel človek, z aktivno kreativnim delovanjem prebudi v sebi tisto pravzaprav, kar že ima in to je eno veliko kreativnost. Pred 2 leti smo imeli priložnost tudi delati z mlajšo generacijo rokodelcev iz okolja, iz krajev med Nanosom in Snežnikom.
Tudi tukaj so prišli rokodelci zelo jasnim pogledom, kaj želijo delati in katere tehnike jih zanimajo in katere tradicije. Mi smo jih pa vodili skozi en tak proces, kjer smo jih nekako odmaknili od tega vsakdanjega delovanja njihovega, ampak jih odprli temu, da so se najprej skupino povezali, ravno tako tukaj vidimo vrvi skozi ene take zelo igriva srečanja, ki so potem vodena skozi pogovore in tudi vodena skozi njihove občutke in doživljanja. In ko odpremo ta pač proces, da oni lahko vidijo, zaznajo in nekako pridobijo nova učenja in znanja na en drugačen način, jih potem šele vrnemo nazaj v njihov ta primarni material in tehnike, ampak oni so v tem času spremenili odnos do pridobivanja znanj, do raziskovanja in to jim služi tudi v prihodnosti. No, še zadnji tak projekt je ta malo bolj tako delo z ranljivimi skupinami. Tudi tukaj se je izkazalo, da rokodelsko delo, predvsem delo s tekstilom, potem rituali druženja in tudi povezovanja preko pogovorov v nekem takem zelo empatičnem prostoru, zelo pomaga sploh ženskam priseljenkam in ženski, ki so bolj ranljive ali pa tudi invalidne, da pravzaprav se kulturno in tudi družbeno bolj in socialno tudi vključijo v neko lokalno skupnost. Kot zaključek, skozi vse ta naša raziskovanja od 2014, budno nekako spremljamo, si beležimo in nekako tudi nadgrajujemo ta oblikovalski proces in ugotovili smo pravzaprav, da se oblikovanje zgodi v odnosu. In to pomeni, mi smo kar pomenovali relacijsko oblikovanje, ker v tem odnosu, ki ga vzpostavi oblikovalec do posameznika ali skupnosti, pravzaprav in skupaj rešujejo neko problematiko ali pa neko življenjsko situacijo, pravzaprav pridejo do nekih skupnih rešitev, kjer jim privede do bolj kvalitetnega življenja, predvsem do bolj do nekega bivanja, ki je bolj po njihovi meri. Tak, na kratko. Super, hvala Tjaša. Nadaljujemo, Jan, kar s tabo. Jan Barič, arhitekt po izobrazbi, deluje v Celju, ker je podedoval delavnico, v kateri izdeluje, oblikuje izdelke iz lesa. Zase pravi, da je samouk na področju izdelovanja in oblikovanja pohištva iz lesa. Pa Jan, te vabim, da sam predstaviš svojo pot oblikovalca in izdelovalca. Hvala za uvod. Lep pozdrav tudi moje strani. Mogoče bi sam par besed mogoče povedal, kako sem začel s tem, bo mogoče lažje razumljivo. V prejšnji službi sem se srečil s projektom, kjer je bilo potrebno uporabiti les in ker nisem vedel nič o lesu oziroma zelo malo, sem začel po internetu brskati o lesu, začel gledati razne videe ameriških in japonskih mizarjev in me to čisto zasvojilo. Imam srečo, da imam doma malo delavnico, kot hišno delavnico in sem šel in sem probal predelati staro jedilno mizo, ki jo še danes uporabljam, tudi na koncu bomo videli. Zdaj bi pa mogoče kar predstavil svoje delo. Seveda pač vsak produkt oziroma vsaka stvar se začne z neko idejo. To je recimo moj studio, kjer rišem. Potem to idejo začnem razvijati s skicami, 3D modeli. V zadnjem času sem začel tudi uporabljati 3D print, ker sem videl, da lahko s tem prihranim ogromno časa pri razvoju produkta. Desno vidimo recimo skice mojega stola H pri samem razvoju prototipa. To so te recimo majhni modeli, pri katerim lahko vidim določene pomankljivosti v trdnosti ali pa v konstrukciji. Potem se pa začne sama izdelava prototipov. Za zanimivo sem dal to sliko na predstavitev, to je orodje od mojega dedka, pod mojega pradedka, ki ga še vedno uporabljam v delavnici, zato ker ene stvari, recimo kot so ta šestila, te žage, leta so pač večna skoraj. Potem se začne izdelava posameznih elementov, ki jih potem sestavim v sam produkt. Največ časa mi vzame izdelovanje stikov,
večino vseh stvari delam ročno. In zato je recimo ogromno časa gre v samo popravljanje, v same finese teh stikov. Tu recimo vidimo izdelavo prednje noge od tega stola H. Spet sestavljanje brez lepila, potem na koncu sestavljanje z lepilom in obdelovanje. To je recimo obdelovanje iz oreha. Potem se začne stol sestavljati recimo. Mogoče bi sam povedal, da moja delavnica je zelo mala, kar se tudi levo vidi. Slabih 20 kvadratov, zato imam zelo vse razporejeno, kje, kaj delam, pa tudi več kot dveh stolov naenkrat ne moram delati, tako da moram delati posamezno jih. Levo vidimo stol Bivalvija, desno je stol Y v izdelavi. To so potem sami produkti, kot rečeno stol H, ta je dobil nagrado na mesecu oblikovanja leta 2018. Narejen je iz afriškega mahagonija, ki se drugače sicer uporablja v avtomobilski industriji. Jaz pa sem v bistvu uspel dobiti ostanke, katere sem potem predelal v ta stol. Še vedno stol H, levo je lužen črn stol, desno je ameriški oreh. To je recimo Ricius klubska miza, ena izmed zadnjih miz, ki sem jih naredil. V bistvu se skoraj v celoti dela na stružnici. Stol Y. To je projekt Zveneča solza, ki je nastal letos med karanteno v sodelovanju s lokalno skupino Stop. Gre za nekak združil sem obliko svoje ptiče hiške, ki je bo te na deljevanju videli, in pa afriškega udobobna, ki dela na podlagi resonance. Danes je sicer koncert v Štanelo, lahko to slišite. To je ptiče hiška, solzica, ki lahko uporabljamo kot pravo ptiče hiško v zuni, ali pa recimo kot nek dekorativni element v samem interjerju. V celoti se spet dela na stružnici. To je model, prototip stola Tarlo, ki sva ga naredila s kolegico Tjašo Rus, zdaj na tečaj, pri katerem sva uporabila laminiranje lesa, tudi zadeva, katero sem se šele lani poglobil, kako v bistvu narediti kalupe, potem ogrevanje kalupov, samo laminiranje, zvijanje, predpriprava, sparo in tako naprej. To je ena izmed prvih klubskih miz, ki sem jih naredil sepija. Posebnost te mize je, da se lahko noge snamejo in obračajo, tako dobimo dva različna dizajna mize. Levo vidimo bolj eksperimentni stol Bivalvija, desno je stol sepija. Sepija mislim, da bil celo prvi stol, ki sem jih naredil. Delam ogromno škatle za ur, za zbiranje ur. To je recimo najbolj prodajan model, model 5, narejen je iz evropskega oreha. To je interpretacija Klimtovega poljuba, samo skulptura kot okrasni element. To je počivalnik Louis, ki sva ga prav tako naredila s Tjašo Rus za en natečaj. Letos bi mogel iti v serijsko izdelavo, pa se je skupaj malo ustavilo. Evo, to je pa še zadnji slajd, to je ta miza, bila je 100 let stara miza, ki je imela popolnoma neuporabno podnožje in sem potem ta les uporabil in predelal v nek novo obliko. Odlično, super, hvala Jan. Malo preskočila, pa nadaljujemo z Nino. Nina Mršnik, oblikovalka in ilustratorka, študirala tudi na Royal College of Art v Londonu. Večkrat se v svojih projektih poveže tudi z drugimi oblikovalci in ta projekt, ki ga bo danes predstavila, Kobayagi Killims, sta z Ivano Blaž zasnovali in torej oživili tradicionalno ročno izdelavo kilimo v Bosni z nekimi sodobnimi dizajni, tako da Nina izvoli. Hvala, se mi zdi, da si zdaj vse povedala. Ja, Kobayagi Killims je projekt, ki ga delam s prijateljico arhitektko Ivano Blaž. Začel pa se je zelo spontano. V bistvu ona je iz Bosne, obedve zelo dobro poznava in mava radi čilime. To so
preproge narejene iz volne, tkane. In v bistvu so si vsaka hotela narediti svoj čilim z nekimi svojimi vzorci in so začeli iskati, s tem se ukvarjamo v bistvu s prodajo, s promocijo čilimov. Hkrati so potem ugotovili, da in si res prizadevajo ustvariti delo bosanskim tkalkam in ohraniti obrt čilimarstva v Bosni. To niso vedeli, dokler niso začeli iskati obrtnic, ki nama bi izdelali te preproge, da je to sploh potrebno, oziroma so mislili, da je tega zelo dosti, pa ni. Iz Slovenije je bilo zelo težko najti obrtnice, tkalke, ki bi nam naredile te preproge, tako da so šli v Bosno za par tednov ali za en mesec in sva preiskali to sredinsko Bosno na način, da sva hodili na tržnice vsak dan na drugo tržnico in sva se spoznavali s temi gospemi, ki tkejo. Tako da sva res šli vse hribe in doline in začeli razmišljati o tem projektu ne samo tako osebno, ampak glede na to, da res iščeva gospe, ki tkejo, da bi lahko bil to nek večji projekt. To gospa Rukija, ki nam pač vse tako lepo je potovati po Bosni, ker so zelo odprti in pač so vsako gospo en dan obiskovali, zato ker moraš pit kave in jest in spit in jest, kar je super. Problem tega je bilo, tako nismo si predstavljali v bistvu, kako bova iz Slovenije komunicirali s temi ženskami, ker v teh vseh seveda nimajo ne interneta, niti nekih telefonov pametnih, ki bi jim lahko pošiljali slike nekih vzorcev, tako da edini način je bil s pismi, kar no, je pač se nam ni zdelo, da bi uspelo. Tako so bile predeni taki razcepom, ali že tako je v štartu, preden se projekt začne, zaposlimo nekoga, ki bi logistično vodil ta projekt v smislu barval volno in dostavljal volno tem ženskam, ki bi pol tkale za nas. Istočasno so te ženske, ker jim nismo mogli obljubiti nek velik projekt, ker niso vedeli, kako bo to zgledalo, so v bistvu samo po zimi tkejo te preproge, pač po leti v teh mesecih delajo na kmetiji, na vrtu in tako, imajo druga opravila. Tako. In pol pa se nam je res tako, vse zvezde so se poklople in našli smo Sumeja center. To je v Visokem, kjer še zdaj tkejo naše čilime. Je nek muslimanski center, kjer so organizirani, imajo računalnik, imajo dosti žensk, ki znajo tkat in v bistvu lahko komuniciramo na nek pač sodoben način z njimi. Tako da ja, mi jim pošiljamo v bistvu vzorce, one stkejo ta čilim in nam ga pošljajo. To so neki vzorci, na začetku sem vsakič, ko smo dobili te pakete, tako doživljala nek heart attack, ker mislim, one niso seveda stroje in to niso tovarne, to je neko sodelovanje in oni iz nekih takih A4 format vzorcev, ki si jih sprintajo same, potem smo ugotovili, da tudi pač imajo star računalnik, star printer, do njih pridejo tako čisto druge barve. No, potem smo to popravili na način, da jim pošljemo neko tako knjigo, da jo imajo s pravimi barvami. Tako da, ja, imamo dosti teh failov domače, koga zanimajo na kupi. Tudi to sem dala en svoj portret jim narediti, tako da vidite v bistvu, kakšna je neka prvotna slika in kako je potem. V bistvu nikoli ne dobimo seveda neko preslikavo tega, kar hočemo, ampak je v bistvu neka kolaboracija. Mislim, meni je ful všeč to, kar je prišlo. To so naši produkti, imamo pa še poštre in pač preproge. Vse te slike je slikala Ada Hamza. Aha,
na hitro. To je zadnji projekt, ki se z Nikolajem Salajem, on nam dela nek program. Po mojem bo ful zanimivo. V bistvu, naslednja kolekcija bo verjetno zgledalo tako, da boš v ta program napisal nek tekst, program iz social media zbira slike in na podlagi teh slik naredi en vzorec. Tako da to je računalniško narejen vzorec, ki ga potem naše gospe ročno stkejo. In se mi zdi ta dvojnost tega tehnologije in teh naših čisto več tkalk, ki bodo to ročno naredili, se mi zdi super. Bomo videli, kaj bo. Nimamo še pravega vzorca. Hvala. Hvala, Nina. Nadaljujemo studio Drevo. Z nami je Dejan Pfeiffer, ki v studiju se ukvarja z oblikovanjem lesenega pohištva iz lesa in pa tudi interjerjev. Njihovi kosi so vseeno praktični, unikatni ali pa maloserijski nakladi narejeni. Dejan, povabim tebe, da več poveš. Hvala. Sem pridobil še dodatno minutko luksuza. Mogoče, da se predstavam. Dejan Pfeiffer sem oblikovalec in hkrati izdelovalec pod blagovno znamko Studio Drevo. Sem del tima, ki ga se sestavlja še Nadja Pfeiffer v vlogi arhitektka. Skupaj sodelujeva že dobrih 25 let. Pod blagovno znamko Studio Drevo v glavnem se ukvarjam z oblikovanjem in hkrati tudi izdelovanjem večinoma pohištva, večinoma unikatnega pohištva iz masivnega lesa, večinoma slovenskega izvora, ker mi je to zelo pomemben. Sem v zanimivi vlogi, ne, hkrati oblikovalca, ki me bogati z idejami, kreativnostjo in seveda tudi samo izdelavo, ki je velik izziv, ker poznavanje materijala kot je masiven les je zahteva kar velik znanja. Rezultat so izdelki, ki so narejeni večinoma z ročnim orodjem, zahtevajo veliko časa, veliko preciznosti in stremim k temu, da je seveda ta izdelek, ki ga dam iz sebe, ima nek blazno dolg rok trajanja. To, kar bom danes predstavil, v bistvu upam, je neka kolekcija serija pohištva z imenom Directions in Green, kar pomeni smer v zeleno. Neka rdeča nit serije je bil brestov les, masivni les Brestova, ponekod v kombinaciji z orehom, stružene lesene noge in barva, ki sem jo prvič sploh uporabil, zelena barva, ki asocira na neko naravo.
Večinoma je pohištvo narejeno, se pravi, oziroma zaščiteno z olji, tako da tudi tukaj poskušam biti čim bolj, nekak čim bolj naraven pristop imeti pri izdelavi in končni obdelavi samega pohištva. A zdaj jaz pritiskam, pa to dela? Ok. Se pravi, to je recimo neka klop list poimenovana. Poigraval sem se z mnoštvom nog struženih, ker kakor vemo, je stabilen objekt, ima recimo tri noge, vsi stoli, mize večinoma imajo po štiri, kar pomeni, da so zmeraj malo v antibalansu, ne? Ker nikjer tla niso popolnoma ravna. Jaz sem šel v neko pretiravanje, se pravi, da je večinoma kakšna noga zmeri v zraku. To je en primer moje ptiče hiške, ne, zdaj so aktualne, vidim, ki je asocira na nek kostanjev plot. In še v ambijentu, ki funkcionira zelo, zelo dobro. Sto nog, sto struženih nog, ki se pravi predstavlja kot nek čajno mizo lahko, lahko kot stol, dimenzijsko je 50x50x50 in ima tudi možnost, se pravi, da se noge poljubno vzemajo ven, kar omogoča mogoče neko igro. Čajna miza meduza, v kombinaciji oreha bresta, spet z mnoštvom nog, ki jih poplesavajo. Jedilna miza in čajna miza, katere posebnost je, da imata zelene kovinske posode, ki so potopljene v površino samo miz. In z ideja, zakaj povabiti, na kakšen način bi lahko povabili naravo k sebi domov, na tak način, da lahko damo v posodo zemljo, posadimo noter, recimo zelišča, rože, bonsai, ali pa obrnemo kovinsko posodo na okrog in nam služi kot neko točka za odlaganje, recimo neke vroče posode. To bi bilo to. Odlično. Hvala za pozornost. Hvala, Dejan. Nadaljujemo še z zadnjo predstavitvijo in sicer Klara Zalokar in Klemen Zupanč iz Studio Moste oziroma narejeno iz Handmade in Moste, oblikovalski in izdelovalski studio, usmerjen predvsem v oblikovanje pohištva iz masovnega lesa oziroma to obrtniško izdelovanje pohištva. Da, izvolite. Ja, živjo. Mi da sva Klara pa Klemen. Tako kot kolega prej bova predstavlja, kako se vse skup začel. Mi da smo po izobrazbi arhitekta, žal nimava nobenih staršev ali pa detkov, ki bi bili mizarji. Tekom študija, ko sva pač bila zelo vajena oblikovanja, sva se lotila prenove nekega stanovanja in ko pač sva bila študenta, pa je bil budžet zelo na tajt, sva večino pohištva sama ali izdelala ali prenovila. To se nam je zdelo zelo zabavno in naj je prvič potegljeno v cel ta proces oblikovanja, izdelovanja, kaj to pomeni. Zdaj, kaj ti s pohištvom, če imaš to srečo, da s pohištvom, kaj ga sam narediš, tudi bivaš, hiter vidiš oziroma čez neki časa, kaj je dober, kaj pa ni dober. Ne? In po nekem določenem času nam cel ta sam design aspekt ni bil dovolj in so začela ugotavljati, da če hočeš zares delati pohištvo, se moraš precej bolj poglobiti tudi v samo izdelavo, da rabeš vedeti, s katerim materialom delaš, kaj so značilnosti tega materiala, kako z njim delati in to naj je potegljeno potem v tako širšo raziskavo obrti. In na to obrt, na obrt, v katero so se najbolj fokusirala, med drugimi je bil usnjarstvo, pa knjigoveštvo, pa vse sorte, je bilo mizarstvo. Tako da z masivnim lesom so se približen 10 let nazaj srečala, 5 let nazaj pa so začela zares delati pod imenom Studio Moste. Tako da to, kar se je v resnici na začetku začel, kakor neke sorte potreba, da sva se midva morala poručiti te mizarske obrti, ne zaradi neke blazne želje, ampak zaradi tega, ker enostavno kot študenta nisva imela možnosti sodelovati z obrtniki in naročati stvari. Se je pol skozi to, ko sva midva začela počas ugotavljati neke stvari,
pa poskušati na svojih eksperimentih, naj jo je ta obrtna plat najenega dela potegnila skoraj bolj kot oblikovalska, oziroma sva se nad njo toliko navdušila, da sva ugotovila, da je to ful dobro, da sama delava stvari, ker naj jo je začela inspirirati za naslednje projekte. Tako da na neki točki sva bila na začetku, če sva se dojemala bolj kot oblikovalca, ker sta v nek naredi sam pristop slučajno padla, sva se potem po nekaj letih začela dojemati tudi kot obrtnika. Bi rekla, da je recimo prišlo nekak pol-pol razmerja med enim in drugim. Tako da je v bistvu obrt, mizarstvo specifično je ratala neka osrednja tema tega, kar mi dva počneva. Iz nje sva začela črpati inspiracijo za vsak naslednji projekt. V vsakem projektu sva raziskovala recimo eno temo, ki sva jo takrat naključno odkrila, recimo pri tele kuhnji je bilo profiliranje, kako kombinirati masivni les z forniranim lesom, da vse skupaj funkcionira in tako naprej. In se je razvilo neko tako specifičen način dela, kjer se oblikovanje pa izdelava skozi prepletata. Ni tako linearen proces, kot bi mogoče kdo mislil, da se stvar na začetku oblikuje, pa se potem greva delavnico in naredi. Ampak midva delava tako, da oblikovanje zelo velikrat samo nastavva, pa potem v delavnici ugotoviva neke stvari, včasih čist naključno, pa čist spremeniva projekt ali pa se vrneva nazaj za papir, pa tam spreminjava stvari, kar je v primeru, da oblikovalc pa izdelovalc nista ena oseba, je včasih zelo težko na tak način delati. Tukaj pač mava to možnost in nama zelo ustreza. Je pa tudi res, da ni tako, da mi dva delava to v vakumu, da sva čist sama za vse, ampak tudi vedno sodelujeva z obrtniki, predvsem z mizarji, ker vedno prideš do neke točke, ko ugotoviš, da tvoje znanje ni toliko obširno, kakor od nekoga, ki to počne že 30, 40 ali pa celo 50 let. Če ne drugega, so tukaj vedno tehnične omejitve, stroji v delavnici, s katerimi lahko kaj narediš, če poskušaš neke nove tehnike, greš do nekoga, ki ima to orodje. Pa tukaj je potem še cel kup nekih ostalih ljudi, ki so vpleteni od lesarjev, tisti, ki prodajajo les, tisti, ki žagajo. Tako da je vse skupaj ena velika kolaboracija. No. Ja, pa še eno stvar, ki se nam je zdi pomemben, da se nam zdi ta proces oblikovanja in izdelave, da je narejen način bolj trajnosten način, zdaj ta trajnost je ena taka skoraj že floskula postala, ampak gre za to, da pač probaš razumeti, s katerim materialom delaš, kakšen bo proces izdelave, da to ti med tem, ko izdeluješ, da delaš na način, ki je čim bolj prijeten, uporabljaš materiale, ki te ne zastrupljajo, probaš z vsem tem ostankom lesa nekaj narediti. Zdaj, če je to masivno les, je to lahko, če so pač kakšni drugi preparati, mogoče malo težje, tako da in z dostavo in montažo in z vsem ostalim. No. Tako da probava porabiti material čim bolj, kakor se da, za neke manjše produkte, za neke pač umetniške kose, mogoče tudi malo serijske, tako kakor tele delce, ali pa če ne drugega za ogrevanje delavnice, če kdo rabi na sladke in po kakšni nivi, pa take stvari. Tako da, to je to. Ja, torej kot smo že prej povedali, je v zadnjem času pač opažamo sigurno več zanimanja za rokodelske izdelke, za tradicionalne obrti in sigurno je to zato, ker tudi pač poznamo vse te pasti globalizacije, masovne proizvodnje, potrošnje in vplivov, ki jih imajo te stvari na okolje. Pa me zanima, kaj so predvsem vaši razlogi, zakaj sodelovati z rokodelci v svoji oblikovalski praksi oziroma vpeljevati neke rokodelce metode. Kaj so te vrednosti, ki jih to prinaša? Je to neka dodana vrednost? Je, v čem vidite prednosti? No, kot sem prej omenjala, ne, v Olupu zelo raziskujemo sam proces dela. Ne, in
Me na začetku smo se zelo usmerili v raziskovanje izdelkov, to se pravi od 2003 nekje do 2012 smo bili zelo usmerjene v kreacijo, to se pravi raziskovanje materijalov in se kar nekako tudi kot oblikovalc, rokodelc, ne, nekako počne sam zase. Ampak potem smo ugotovile pravzaprav, da to za nas ni dovolj. Srečale, imele smo pač priložnost se srečati zelo različnimi rokodelci, zelo različnimi tudi oblikovalci in smo ugotovile pravzaprav, da nas zanima in nas tudi najbolj bogatijo sodelovanja in raziskovanje in eksperimenti, ki nastajajo med oblikovalcem in rokodelcem ali pa oblikovalcem in nekim posameznikom. In to je tako, se mi zdi, eno tako veliko bogatstvo za nas in tudi za tiste, s katerimi se srečujemo in delamo. Pravzaprav gre za neko odpiranje, širjenje polja, kaj je oblikovanje in ustvarjanje je danes. Hvala. Jaz mislim, da največji plus je sigurno, tako je kolega prej povedal, pač prenos nekih veščin, sigurno nekdo, ki se ukvarja 30 let za določeno zadevo, ve vse tiste malenkosti, detajle, forice po domačju, kako neko zadevo narediti. Sam sem se pa na začetku pač soočil s tehničnimi težavami zaradi premajhne delavnice, zaradi pomankanja določenih strojev in me to v bistvu prisilo, da sem začel sodelovati z mizarji. Mogoče Jan, še tebe, da vprašam, ti si omenil to 3D printanje in torej kaj zate pomeni v bistvu to peljevanje nekih tehničnih pač tehničnih rešitev v tudi oblikovalske in rokodelske prakse? V bistvu sem se kar dolg časa hotel izognati recimo 3D printanju, laserskemu rezanju CNC-ju, pa sem pa videl, da v bistvu preč časa porabim za izdelovanje prototipov, da bi lahko ta čas namenil v bistvu oblikovanju, in sem zdaj se dosti poslužujem novih tehničnih rešitev. No. Jaz bi taj mogoče tako bolj na osebnem nivoju, no, ampak se mi zdi, da meni osebno, pa mislim, da tudi Klari, je tak način dela, ker sodeluješ z obrtniki, pa kad delaš stvari sam, je enostavno precej bolj zabaven pa sproščen, kot kar delati v nekem industrijskem okolju, kjer so stvari precej bolj resne, več odgovornosti, standardizirane so. Medtem kot to, da greš pa v delavnico in neko stvar narediš, je pa tako kot otrok, ki dobi eno škatlo Lego kock, pa mora nekaj sestaviti. Če pa to počneš še z nekimi drugimi ljudmi, ker vsak doprinese nekih projektov, pa da se projekt v dokaj kratkem času zaključ, pa greš potem spet na novega, tako kar je pri serijski proizvodni malo teži, se mi zdi, da še dodatno malo sprosti vse skupaj. No. Vidva sta že o metodologiji dela vseeno nekaj govorila, torej sta vedno zelo vpletena v svoje procese, tudi če sodelujeta z drugimi obrtniki in rokodelci. Ja, tako je. Zdaj, mogoče, če izpostavimo projekt, ki sva ga naredila z Benotom Ogrinom za Bio 50, takrat ne je zelo zanimalo, pač ne samo to, kaj kamen pomeni oblikovalsko, ampak zakaj kamen, kaj je s tem kamnom, od kje pride, kako delati z njim, tako da se nam je zdel, mislim, zelo veliko imamo vprašanj, pa zelo veliko najo zanimajo stvari, pa predvsem ta nek etnološki aspekt, zgodovina izdelovanja na slovenstvu se nam vedno zdi taka zanimiva za pač prvič ugotoviti, kaj je bilo, drugič pa pol to absorbirati pa uporabiti, ne, da pač nadaljujemo nekaj, kar že je, da ne, ni treba vedno znova izumljati nečesa novega. Nina, pri tebi gre mogoče za drugačno vrsto, kjer pač ja, pošleš knjigo, sliko in jo drugi izdelajo. Kako tukaj nastaja to? Gre najprej izhajaš torej bolj iz neke oblike, koncepta, ideje na papirju in šele potem se to prevede v neko materialnost in konkreten izdelek? Ja, meni se zdi, da je res pri tem najvnem projektu Čilimov so najbolj pomembne te naše tkalke. In v bistvu one vsako skico pač s tem svojim delom, ki ga dajo noter, torej pač en čilim delajo, ne vem, 4 tedne, 2 meseca, v bistvu je to najin del res tako nepomemben, ker karkoli ima dava, se tako dobi na vrednosti s tem delom, ki ga one uložijo v to. Pač kar mi dve njim ponujemo je to, da imajo zaradi najo več dela, zato ker pač ta projekt tako nekako pač se prodajajo te čilimi po svetu,
Tako da je, to je naše, tako na v bistvu, ja, one so v Bosni, mi dve so v Sloveniji. Dosti krat se mi zdi, da bi bilo super, če bi bile bližje, da bi tako res lahko boljše komunicirali in tako, da bi lahko tudi večkrat šla tja in pogledala, kaj se dogaja med procesom, ne pa samo dobila končni produkt, ampak je, ker je. Tako da, ja. Ja, mogoče, koliko je vseeno, zdaj, če gledamo pri oblikovanju, gre, torej, ne pride do nekega prototipa, ki se izboljšuje, nadgrajuje, ne vem pa, če je to potem ta en produkt, prototip, medtem ko pri rokodelskih izdelkih je prototip že skoraj artefakt. Ne? Koliko prostora je v bistvu za neko eksperimentiranje, za to, da se združiti dve stvari. Vas to omejuje ali je to v bistvu še neka dodatna svoboda, ki omogoča združevanje tega? Svoboda je neomejena. Mislim, ravno iz vidika, da sem mogoče začel kot oblikovalec in potem te seveda zelo matra, ali pa meni osebno, ne, ta proces tudi izdelati, ne biti samo kot opazovalec. In ko se začne spuščati v to drugo stran, ne, v bistvu je neskončna zgodba, v bistvu, ker se ti odpirajo sam novi svetovi. Tako da, kar se tiče kreativnosti, je z mojega vidika siguran boljši, da znam stvar tudi narediti. In seveda mi predstavlja ta izziv, da čim bolj je tudi zahtevna naloga, to mi je v bistvu še hujša motivacija, ne. Pri samem procesu. Drugač pa večinoma, se pravi, izdelujem stvari res, se pravi, zelo unikatne narave, se pravi, za nekega končnega naročnika, ki ima mogoče že izdelano idejo in sem samo v vlogi kot nekega izdelovalca, ali pa bodi si v vlogi celega procesa, skratka, da pride nek naročnik, nima neke izdelene ideje in nastopim v vlogi oblikovalca in tudi izdelovalca samih izdelkov. Hvala. Mogoče vprašanje za konec za vse, kakšne, zakaj tih sodelovanj med oblikovalci in rokodelci ni več, če jim vidite mogoče težave in pač konkretno, kje je. To pa mene zelo, zelo motivira, tako vprašanje. Mogoče, ravno recimo, Maja je omenila v svojem enem temule govoru danes, ne, kako ne bi v narekovajih cenil ročno delo, se pravi, da se to mogoče vrača, ne? Se pravi, neka obrt ali pa neka izdelava, ki se vide popolnoma stran od te potrošniške ideje, recimo, ne, da omenam Ikejo, no, ko smo pri pohištvu, ne, ki povzroča z mojega vidika v bistvu en kup odpadka, ne, da ne govorimo sploh o načinu dela, pod kakšnimi pogoji in tako naprej, se mi zdi, da je to en velik, velik manko, v bistvu, predvsem pa v naši družbi, ne, da ni, pa mogoče še bolj, da grem v to mojo sfero pohištva, da se premal, bistveno premal se ceni, v bistvu, oziroma se tudi zaveda, koliko enega dela, recimo, je potreben ga za en izdelek, recimo lesen izdelek. To je tako mogoče super primerjava bila recimo z studijem iz Avstrije, ki ste omenila izdelavo preprog, recimo, ne, koliko časa je potreben ga za en izdelek ali pa tudi v podobnih izdelkih, da se pri pohištvu zelo hiter neha, ne, se pravi cenjenje, ne, se pravi i samega izdelka glede na neko znanje, čas, ki je potreben za izdelati material in tako naprej, ne, da se to hiter zamenja za nekaj čim bolj cenovno dostopnega, ne, v praksi. Ne. Mogoče jaz zelo stremim recimo kakšnim japonski, skandinavci imajo na srečo en tak drugačen odnos, ne, predvsem z tega vidika znajo to bolj cent. Pri nas pa ne vem, v bistvu se mi zdi, da bi bilo to treba že začeti z mlajšimi generacijami vzpostavljati en odnos do vsega, do oblikovanja, do barov, do spoštovanja okolja, narave in tako naprej. Evo, hvala. Bi kdo še kaj dodal na to? Pa vprašanje iz publike, Maja? Jaz bi rada,
obrnjena. Samo dala repliko oziroma vprašanje na to, kar si Dejan povedal. No? V enem izmed pogovorov ta projekt Made In v bistvu je temeljil na dolgih, počasnih, lepih pogovorih z rokodelci, z oblikovalci. So se pogovarjali s Katarino Mišer o tem, kako v bistvu iz mesta, si vemo, iz centra mesta izginja neka avtohtona lokalna ponudba tako v smislu delavnic, trgovin. In tako v Ljubljani kot na Dunaju in potem je rekla, glej, v življenju je treba sprejeti neke odločitve, ne moreš kupovati na Amazonu in se krati pritoževati, da v bistvu te stvari izginjajo. In zdaj, če pogledamo recimo v Sloveniji področje hrane, ne, se mi zdi, da smo vedno bolj ozaveščeni o tem, kaj pomeni lokalna proizvodnja, lokalna poraba hrane in vedno več ljudi kupuje lokalno, medtem ko na področju oblikovanja oziroma ponudbe oziroma tudi kupovanja ne, nekih lokalno proizvedenih izdelkov, se mi zdi, da se še veliko premalo zavedamo tega. No? In me zanima, na kakšen način, mislim, ali vi vidite mogoče kakšno rešitev, da se to izboljša, neke skupne načine promocije, delovanja oziroma na kako se vi sami znajdete no, v tem svetu, ker konc koncev delate neke produkte in od teh produktov morate potem tudi živeti. No. Nina, mogoče. Mislim, jaz imam tudi to izkušnjo pop-up doma, ki nas je sodelovalo pač več kot 10 ljudi pri tem projektu v smislu organizacije. In mi smo prodajali izdelke oblikovalcev slovenskih in se mi je zdel projekt zelo uspešen tudi iz tega vidika, da so Slovenci kupovali te izdelke, zelo radi v principu. In tako mogoče, mislim, ne da bi spet zaštartali ta projekt, ampak mogoče manjka neka fizična trgovina, ki se vsake toliko odpre in je, pač vi imate majhno trgovinico, ampak ali pa priložnost za mlade, da imajo nek deadline in takrat je čas, da takrat nekaj sproduciraš in bo to se prodajalo nekje. Oziroma, mi bi pa mogli imeti, v bistvu mi nismo bili prodajalci, ne? To je bil tudi problem. Mogoče neko ekipo ljudi, ki res pol skrbi za to, da se to prodaja. Jaz bi mogoče izpostavila eno stvar, ki meni osebno tako mal mi je hecna, pa mal me tudi žalosti, da moramo to, kako je stvar izdelana, pa da je etično, pa naravno, pa iz slovenskih materialov, pa po tradiciji, da moramo tako izpostavljati, kot kar neko tako, ne vem, tržno marketing potezo, ali pa da je to wow, kaj tacga, ali na roke je narejeno, pa se mi zdi tako, v slovenskem prostoru je ta tradicija izdelovanja, tako še 50 let nazaj je bila to samoumevno, zdaj pa je to pač nek taka nalepka, ki jo skoraj da moraš dati, recimo se vidimo vsi, kako Lidli pa Hofri pa Mercatorji oglašujejo slovensko zelenjavo, kot kar nek tak dodano vrednost. Tako da se mi zdi, da preko bomo to nehali, kot kar nek plus dodajati, ampak preko bomo rekli, tako morajo stvari biti, lažje bo ljudem ugotoviti, da pač, ja, vse stvari so narejene, vse stvari je treba pridelati, vse stvari na koncu en človek naredi in je pomemben, kdo je ta človek, kako je narejen, pa pač probati čim bolj izpostaviti to ozadje. No, tako. Jaz bi mogoče sam še, prej sem se hotel vrniti na to prvo vprašanje, še sam za čist mal. Bi mal bolj pozitivno probal to stvar pogledati. Jaz bi rekel, da se zboljšuje, oziroma, da je sodelovanje med, saj v obrti sami je ful več sodelovanja med oblikovalci pa obrtniki. Ne vem, recimo v primeru mizarstva je bilo, ne vem koliko let nazaj, je bilo standard postopek, če je nekdo naročil kuhno, je pa šel mizar k tebi domov in je mal naskiciral, rekel, tukaj bo to in je šel naredil pa prinesel čez par mesecev nazaj. Medtem, kar danes je standard to, da nekdo oblikuje kuhno, ponavadi je to arhitekt. Pa se mi zdi, da je tudi vedno več tega. No. Tudi mi dva vidva pri najnih naročnikih, da je zavedanje za to, kako so stvari narejene, koliko časa bojo trajale, je vedno večje. Je pa, seveda je pa pol vedno problem, tako kot so že vsi do zdaj tudi izpostavili, pač tekmovati za industrijo, ki deluje na nekem čist drugem nivoju, kot obrt. Se mi zdi, da eden izmed ključnih stvari, ki bi mogoče mogli mi manjši studiji delati na tem, je neke sorte marketing. Se mi zdi, da smo ful slabi v tem, no, saj midva sva ful slaba.
ker vsi vemo, da se nova IKEA odpira v Ljubljani, pa da obstajajo trgovine, kjer dobiš pocen pohištvo, ampak za nas pa zelo veliko ljudi ne ve, tako da je treba najprej priti do njih, da se lahko sploh odločijo. Ja, jaz bi najprej na to prvo vprašanje in sicer, ko smo delali z različnimi rokodelci, to se pravi, smo delali starejšo generacijo rokodelcev, ki ima zelo specifična znanja, ampak obenem hkrati zelo zadržujejo ta znanja, jih ne želijo deliti in zelo težko se pogovarja z oblikovalci in tudi seveda izhajajo iz tistega obdobja, kjer nekako so mogoče mogli se postaviti zase in so mogli nekako postati nekako vse vedi in s tem so lahko preživeli. Danes pa je mlajša generacija, ki je bolj pripravljena sodelovati, odprta je deliti znanja, raziskovati. Tako da jaz vidim, da prihaja en tak svež val, tako da tukaj imam eno tako veliko upanje. Hkrati na to, kar si Maja ti izpostavila, pa bi rekla to, da pravzaprav na splošno smo kot kultura zgubili občutek in tudi to izkušnjo dela z rokami in ne vemo, kaj pomeni pravzaprav, kako nastane izdelek od začetka do konca oziroma še pred leti so naše mame, pa bom izhajala iz tekstila recimo, ne, so same doma pletle, babice in tako naprej, a ne, in so znale spoštovati delo drugih in so tudi poznale materiale in so kupovale stvari, ki so imele neko vrednost in trajnost. Danes pač tega ne znamo in ne znamo niti preceniti, ali to kvalitetno ali ni kvalitetno, nimamo teh znanj in malo zgubljamo, tako bom rekla, kot kultura, ne, zgubljamo ene občutek kvalitete in vrednosti. In seveda ta potrošnja nas hitro potem zamika in objame. Toliko. Najlepša hvala vsem. Bi kdo še kaj dodal, kakšno vprašanje? Mislim, da lahko zaključimo. Hvala.